Lep pozdrav. Kaj pa mi danes, tale kanon, tika taka, ki ga imate zdaj že zelo dobro v ušesu, bi rada, da ga tudi zaigramo. Cel kanon ima zelo enostavno melodijo in enostavne tone. In še dobro je, ker lahko se učimo, kako dobro igrati fis. Kaj je fis? Fis je zvišan ton F, iz F-a na fis. Kako ga dobimo? Pokrijete vse luknje. In pol dvignete kazalec spodnje roke. Torej, vse likne C. Fis. Torej, F. Če F-u dodamo višaj, to je tista lojtrca, dobimo fis. Torej, kanon gre pa tako, ne? D2. Torej. D, fis. A ne? Temu se reče tudi D-dur trozvok. Prvi, tretji, peti, osmi ton lestvice. D-dura. Dobro? In ga kar še enkrat, dajmo samo tone govoriti, pa jih kazati. Torej. D, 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 fis, D, fis, D, fis, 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 a, a, fis, fis, a, a, fis, fis, a, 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 D, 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 D. Zdaj pa to kar večkrat zaigremo. Enkrat počas, drugič pa že skoraj v tempu. En in dva in. Zdaj pa hitrejša verzija. Di, di. En in dva. Se pa lahko posnamete, pa na sebe igrate kanon. Pa posnamete dvojni kanon, pa na sebe igrate dvojni kanon, pa tako naprej, pa tako naprej. In imate celo zabavo. Ali pa kakšno dobrovoljno žrtev znotraj vaše družine, da govorite, da igra z vami kakšno tako zadevo in se imate fajn.